Lep pozdrav v novi YouTube podaji. Danes je z mano Mojca Cepuš, nutricionistka, s katero se bova pogovarjali o beljakovinah. Pozdravljena. Zdravo nas je. Evo, greva kar štartat in sicer Dena nam za začetek povej, kaj so sploh beljakovine. Mogoče je najlažje si beljakovine predstavljati kot opeko. Torej, okay. Gradnik našega telesa. Torej, vse, kar vidiš na men, je v bistvu razen obleke, a ne? Ja. je beljakovina. Se pravi, moja koža, tudi se pravi, moj imunski sistem je iz beljakovin narejen. Pač vse v našem telesu je narejeno iz beljakovin. To so cigli po domači. To so cigli po domači pri hiši. Okay. Pa je res, da v bistvu Slovenci, oziroma nasploh ljudje, uživamo premalo beljakovin? Nasploh absolutno ne, zato ker jejo ljudje zelo veliko mesa. Okay. Tako da tisti, ki jejo meso, ponovadi dobijo zelo veliko beljakovin. Je pa res, da recimo ženske, tisti, ki recimo ne maramo preveč mesa, pa zelo pogosto jemo premalo in recimo pri mojih klientih, ko hujšajo, jih moram skozi spodbujati. Dodaj še, ne vem, malo skute, dodaj še malo jajčka, mogoče bi tukaj dodala še kako ribo, zato da dodajamo beljakovine. Je pa res, da včasih, a ne, s hrano ne gre, če ti pač ta hrana živalskega izvora ni preveč dobra, pa če nisi glih nori navdušec nad stročnicami, potem imaš lahko malo težav. Pa, zakaj pa so v bistvu zelo pomembne beljakovine, da jih zaužijemo dovolj? Torej, tvorijo vse v našem telesu. Zdaj, prvi znak, kaj se ti zgodi, ko ti primankuje beljakovin, je recimo, da se počutiš utrujeno, da večkrat zboliš, da si švoh, da nimaš, se pravi, nobene neke moči, zagona, to so neki takšni prvi znaki. Potem imaš lahko slabšo kožo, slabše lase, torej te gradnikov, ki gradijo tvoje telo, potem enostavno ni. Ja. Katera živila pa vsebujejo največ beljakovin? No, na prvem mestu je tukaj meso. Okay. Se pravi, živila, ki so živalskega izvora, ki so beljakovinske, se pravi jajca, skute, meso, imajo dobro absorpcijo beljakovin. Okay. Vendar pa zaradi dodatnih stvari, ki so recimo v mesu, ki če jih pojemo preveč, škodujejo našemu zdravju, rajši priporočamo, da jemo več rastlinskih virov beljakovin, torej stročnice, tofu recimo, no, tudi skuta recimo, pa kak jajček je drugače od mesa. Ampak nekako recimo je dobro, če jemo mešano hrano s poudarkom na rastlinskih virih beljakovin. Okay. Kaj pa beljakovinski napitki? A ne? Veliko se o njih govori, pa pogosto jih pač povezujemo športniki. So zakaj so pomembni za športnike, pa jih lahko uživamo tudi ostali, ki se mogoče ne športamo to veliko, naprimer? Jaz jih jemljam sigurno že 10 let, več, 20 let verjetno. Zato, ker sem ugotovila, ko sem se slabo počutila, nisem imela dovolj energije, slabo sem spala, mišice so me bolele. In sem študirala, kaj bi lahko bilo narobe. A ne? In sem se šla malo preračunati, kaj jem, ker sem jazila, da jem zdravo in sem videla, da mi primankuje beljakovin. In zdaj smesa res, ne, mislim, vsega pojem, ampak jaz imam rada recimo, ne vem, rebrca, ki so bolj mastna kot beljakovinska. Tako da, ker pač ne jem veliko mesa, pa ker mi mlečni izdelki ne odgovarjajo, vidim, da rabim neke dodatke. Tako da jaz že 20 let jemljem prah, ne, beljakovine v prahu in pač to je to, s čimer si pomagam, da dobim dovolj. Tako v bistvu postopok ljudje, kak znaki so pri telesu, kako se kažejo pomankanje beljakovin? Kako ljudje lahko gotovijo, če jejo premalo beljakovin? Ok, da se izračunajo, to je ena stvar, ne, ampak ili kaki so znaki? To so znaki, da slabo počutje, da si bolj pogosto bolan, da nimaš moči, da nimaš energije. Ampak bolj kot to je pomembno, da si preračunaš. Aha, se pravi, vzameš neko aplikacijo, tipkaš noter, kaj poješ in vidiš. In zdaj, potrebujemo jih, a ne? Ni cela 8 grama na kilo telesne teže. Se pravi, če imaš 60 kil, to pomnožiš krat ni cela 8 in dobiš recimo 50 gramov, tako, 50 gramov, to je minimum. Okay. Zdaj, recimo, če se ukvarjaš športom, če si noseča, tako kot si ti, če recimo dviguješ težka bremena, če delaš na nivi, a ne, jih rabiš več, tudi do 2,2 grama. Zdaj, tega je kar veliko in če res pač nisi navajen jesti jajce, skute, sire, meso, se lahko zgodi, da ti jih primankuje. Treba je preračunati. Ja. A bi pa še nekaj poudarila, to je pogosto, ljudje ne vejo, spravi, teh ni cela 8 gramov na kilo telesne teže, koliko potrebujemo, to je že preračunano živalski in rastlinski viri, torej viri z različno absorpcijo. Okay. Spravi, to ni recimo, če bi jedel samo meso, da bi rabil toliko, spravi, ni nujno, da rabiš enormne količine beljakovine, ampak 0,8 mešane pa potrebuješ. Pa, torej v bistvu, moraš gledati, kako življenjski stil imaš in na podlagi tega se pa odločiš, koliko je 0,8 je minimalno, zdaj, če si ful aktiven, noseč, če imaš neko fizično delo, je pa to v bistvu krat 2 krat 3 potem. Tako, v bistvu. Recimo za tebe, na koncu nosečnosti boš rabila en šnicl več na dan. In če ne boš pojedla enega šnicla več na dan, boš rabila eno merico beljakovin. Kaj, to je 30 beljakovin? 30 gramov, ja. Sej tudi absorpcija beljakovina, ne, gre približno nekje na 25 gramov. Torej, ni smiselno v enem obroku pojesti, ne vem, 100 gramov beljakovin, torej, ne vem, ogromen steak, ampak je boljše v večjih obrokih po manj pojesti. Okay. Pa zdaj, ko sem v drugem trimesečju? Potrebuješ pa približno 11 gramov več. 11 gramov več. Tako, nekaj mejhnega. Ja, ja, ok, neka mali dodatek.
Zakaj pa je pomembno, da po treningih uživamo beljakovine oziroma neke beljakovinske dodatke, hrano bogato z beljakovinami? Ok, takoj po treningu potrebujemo zapolnitev glikogenskih zalog. Torej, okay. Potrebujemo ogljikove hidrate, da se telo regenerira, se pravi, da se mišice napolnijo s sladkorjem, ki bo gorivo potem za naprej. Takoj naslednji trening mora biti pa beljakovinski za obnovo mišičnih vlaken. A ne, ker mi, ko treniramo, zdaj tvoja vlakna ne bojo nova nastala, to bi rabila steroide za to, ne? Yeah. Se pravi, ampak se bo tvoja vlakna odebelila in pa učvrstila in zato potrebujemo beljakovino, ker so to pa cigli za naše mišice. Torej, v bistvu, pa to zdaj govorimo, po vseh športnih aktivnosti je fajno, da po neke beljakovine zaužijemo. Ne zdaj samo po treningu fitness, ampak tako, kolesarjenju. Tako, seveda, zato ker mišice, se pravi, tudi če delaš ti recimo kardio trening, recimo tečeš, mišice tudi krepiš, ne? Ne mogoče ne targetiraš, da boš imela večjo rit, ko je zdaj modern, ampak vse se mišica krepi, ker pač mora biti močna, da lahko upravljaš tudi dolge tekaške treninge. Za naslednjo vprašanje sem sicer delno že odgovorila, ampak kateri vir beljakovin je najboljši? Ti si rekla, zdi kombinacija v bistvu obojega. Eno je teorija, ena je praksa. Se pravi, v teoriji je najboljše jesti jajce. Okay. To izkoristi skoraj 100%, oziroma mislim, da 99%. Okay. Tako. Potem je tako je meso, je izkoristek full velik. Manjši izkoristek za 20-30% je pa recimo pri stročnicah. Okay. Je pa res, da stročnice vsebujejo recimo taka varovalna živila zraven, recimo prehransko vlaknino, spravi vitamine, minerale, ki jih mogoče meso nima in je dobro, da jemo raznoliko. Zato pa je dobro, spravi, da imamo pač čim širši spekter prehrane in dobijo beljakovine iz različnih virov. Yeah. Mogoče recimo za ženske, ko hujšajo, tofu je super. Skoraj nič kalorij, sam, to je kot da bi pojedel meso, ampak ni meso, ne? Je pač sir iz stročnice, oziroma sir pripravek iz stročnice, soje. Lahko ga začiniš kot meso, sprejma okus lahko po mesu in je res dobro paše na zraven jajček, v solate, v juhe, zraven riža, kamorkoli. Zdaj pa dva taka vprašanja. Na internetu res ogromnih informacij. Eni pravijo, če boš z beljakovinami se lahko zradiš, drugi rečejo, beljakovine so idealno za hujšanje. Mogoče obe skrajnosti poveš. Ja, oboje drži. Okay. Se pravi, za hujšanje recimo zelo popularna je bila včasih Atkinsova dieta, ki temelji na beljakovinah in na zelenjavi. In zakaj je tako učinkovita? Zato, ker beljakovine imajo funkcijo v telesu, da ti bo zgradile telo, obnovile telo. In to je njihova prvotna funkcija in ti jih moraš res veliko, veliko pojez, da se bo spremenile v maščobo. In je precej varno, da poje solato in enčnic in pač s tem hujšaš. Se pravi, je zelo uspešno za hujšanje. Vendar, ne moraš celo življenje živeti na solatni in šniclu in zato taka dieta ni najbolj učinkovita dolgoročno. Če pa ti recimo ješ beljakovine in jih poješ preveč in beljakovine so že v naravi vedno mešane z maščobo, ker pač v mišicih tudi vedno maščoba, recimo ješ, ne vem, recimo pleskavico ali pa čevapčiče in če mogoče ne razmišljaš dobro, da je to pretežno maščobno živilo, ne to beljakovinsko, se seveda od tega rediš. Ali pa če bi pojedel pač toliko veliko beljakovin, da bi šel veliko čez svojo dnevno potrebo, bi se tudi zredil od tega. Ja, teda v bistvu, ja. Pa ti pri tvojih jedilnikih, ne, ko jih pripravljam za tiste, ki želijo shujšati, uporabljaš pač so beljakovine vključene v te jedilnike? Seveda, mislim nujno. Sedaj, da jaz vprašam tako, koliko mesa poješ, potem pravim umejiti meso recimo na vsak drug dan, če se le da, dam ribice, kar so dobri viri beljakovin, časih recimo kakšne kozice, morske sadeže, jajca seveda, skuto, grške jogurte, ker grški jogurt ima več beljakovin od navadnega jogurta. Paskir, naprimer. Paskir recimo, tako, pa če mi kdo reče, joj, ne maram mlečnih izdelkov mesa, ne maram, potem pa dam beljakovine v prahu. Aha, bodaš pa tako. Kaka je pa, zdaj, če si gleda kaka beljakovina v prahu, ne? Kaka je razlika med beljakovinami v prahu, ki so izolat, pa kjer tiste, ki so koncentrat, ker vemo pač na trgu je tega res danes ogromno in ponavali se razlikujejo, glavna razlika glih med tema dvema. To govoriš o sirotkinih beljakovinah? Ja, tako, če zdaj gremo o sirotkinih beljakovinah. Sirotka so nek klasičen dodatek, ko se najbolj splošno predpisuje. Dober je tudi zato, ker če jemlješ samo sirotko v prahu, ima okej okus, malo posmetani, se pravi, ni nek recimo nekakaj konopljeni proteini so malo specifični. Ti veganski, težko na jih dobre. Ampak se tudi se da. Se da. Ne? No in razlika je v tem, da recimo se že ime pove, koncentrat pomeni, da je to koncentrirana sirotka. Ampak koncentrirana pomeni recimo ali 50% v tem nekem prahu sirotka ali 70-80%, ostalo je laktoza, mlečni sladkor in pa maščoba. Torej to, kar je naravno prisotno. Tako. In to je koncentrat. To je zelo bolj bogata tudi pol z kalorijami. Tako, in to je recimo dobro za nekoga, ki mora pridobiti telesno težo, ki rabi več energije, je to recimo, pa ne rabi toliko veliko beljakovin, je to v redu. Ne? Tako, izolat je pa priprave, ki vsebuje, se pravi, več kot 90% beljakovin in temu primerno imaš potem bolj beljakovinsko obrok, bolj beljakovinski obrok. Tako. Zdaj pa še mogoče za tiste, zdaj smo še te beljakovine, ki so pač mlečnega izvora, pa tisti ljudje, ki pač ne so vegani,
Uh-huh. Pa dejansko ne mesa, ne mlečnih izdelkov, nič, kaj bi vse priporočila? Kjero hrano, okay, si nekaj si že povedala, uh-huh. Ampak če še enkrat povzamemo, da bo okay. Pač... Ne. Tako, sorry, stročnice so na prvem mestu. Okay, stročnice. Stročnice okay. Na tisočin en način. Potem... To mogoče, ali mogoče našteješ, kjero vse stročnice? Okay, recimo, ja. Meni najljubši, ampak ga težko najdeš je bob. Okay. Bob je super. Potem je fižol, čičerika, okay. Leča. Kaj imamo še pol? Kaj, soja. Soja okay. V zrno je odlična. Potem iz soje dobimo tofu. Tofu je tudi odličen. Potem, da še razmislim, kaj še imamo od rastlinskih beljakovin. E, pa so pa ta, te, ko imaš konopljene grahove, tako, te variante. Preparatija. Ne? Ja, riževe tako. So tudi. Ne? Tako. Zdaj, beljakovine najdemo tudi v semenih okay. In pa recimo v oreščkih, ampak uh-huh. Je zraven zapakirano veliko z veliko maščobe. Ja. Tako, tukaj je treba malo razmišljati tudi v kalorijah. Ne? Uh-huh, okay. Potem preparati, ki so pa veganski, so pa lahko riževi, konopljeni, to, kar si prej vse naštela. Ne? Potem pa po okusu zberemo, kaj nam paše. Zdaj, en je recimo, če kupiš konopline ali pa grahove, jih lahko v juho mogoče zmešaš, yeah. Malo kus po zelenjavni juhi, potem yeah. Malo bolj, kar je super. Če pa recimo hočeš kak smuti s tem narediti, povzemeš mogoče rajši riževe ali yeah. Pa nekaj, kar nima tako močnega okusa. Mm-hmm. Ja. Kaj pa so to aminokisline? Aminokisline so pa gradniki beljakovin. Torej, beljakovina je tako ogromna, tako si lahko uh-huh. Predstavljamo. Aminokisline so pa te mehni delci, ki sestavljajo beljakovine. In zdaj, ene so esencialne, ene ne. To samo okay. Pomeni, da ene naše telo naredi samo, ene uh-huh. Pa moramo zaužiti. Okay. A ne s hrano. Zato je pač fajn, da jemo raznoliko hrano, okay. Ker če nam manjka določene aminokisline, zbolimo. Sprej, uh-huh. Esencialno pomeni, ne moremo brez tega preživeti. Moramo vnašati s hrano. Pa, zakaj pa so te aminokisline tako pomembne spet za športnike, oziroma tisti, ki so bolj aktivni? Se to je v bistvu, to je dolgo tako veljalo, pa zdaj za zadnje čase kaže študija malo drugače. Pravi, včasih so rekli, da so BCAA-ke, spravi štiri, uh-huh, yeah. tako da so odlične po športni aktivnosti, zato ker boljše regenerirajo telo. No, ampak uh-huh. Se je pravzaprav pokazalo, da za mišično sintezo, torej za rast mišic, je najbolj pomembno, da imaš beljakovine v različnih obrokih, okay. Približno 25 na porcijo. Spravi, to ti je okay. Najboljše. Okay. Boljš kot recimo BCAA-ke je, da vzameš recimo za zajtrk, ne vem, jajca pa recimo tofu, pa uh-huh. Potem za malico recimo imaš ne, solato iz stročnic, okay. Za kosilo imaš recimo ne vem, ribo pa še nekaj in tako naprej. Spravi, da imaš približno 25 gramov beljakovin v vsakem obroku. To je najbolj učinkovito. Aha, cool. Kaj pa, glede, ko smo glih pri obrokih, zakaj je pomembno, da naj bi za zajtrk jeli zajtrke bogate z beljakovinami. Uh-huh. To je mogoče malo novodoben na svet, ne vem, uh-huh. Če to absolutno drži, ampak načeloma se reče, da beljakovine nasitijo. Uh-huh. In beljakovine, ker so mešane z maščobo, to naredijo pol en tak občutek sitosti in ne bi to vplivali na dvig sladkorja in inzulina in ne bi bili bolj siti cel dan. Uh-huh. Ampak to je treba preveriti. Ne? Eni ljudje recimo super odreagirajo na sladek zajtrk, pa se jim nič zgodi, eni beljakovine ne pašajo, so jim pretežke, so težko prebavljive. Yeah. To je treba malce preveriti. Jaz v svojih jedilnikih recimo pogosto pišem beljakovinske zajtrke, uh-huh. Pol dam pa rečem temu štih probo, pol dam pa recimo kruh, maslo pa med, uh-huh. Pa da vidim, kaj se bo zgodilo. Skoraj nikoli nobenmu nič. Ja, tako da pač lahko jemo zelo raznoliko, kaj nam bolj paše, pa se treba se malo se pravi poslušati. Ne? Uh-huh. Pa še tukaj bi povedala eno stvar. Zelo pogosto ljudje, ko rečejo, bom jedel beljakovinski zajtrk, jejo maščoben zajtrk. Uh-huh. So ga okay. Recimo pojejo neko salamo, ki ima 30% maščobe, pojejo avokado, ki ima ogromno maščobe. Maščobe in pojejo mogoče nek kreker z malo ogljikovih hidratov in so siti od maščob, ne od beljakovin. Treba je se pravi si napisati pa pogledati, ker prehrana, koliko je pač pomembno, da si ti intuitiven, ko ješ, uh-huh. Ne? Ampak na koncu je pa to še vedno neka taka matematika, neka ja, znanost. Tak, ja. Treba je napisati, pogledati pa videti, kak ja. Je rezultat. Pa imaš ti kako aplikacijo oziroma kjer programček uporabljaš za preračun tih? MyFitnessPal je najboljši, okay. Ampak jaz jedilnikov že zelo dolgo ne preračunavam. Se pravi, ja. Delam po, na pamet, ne? Ja. Ker pač to, poznaš tako, to že to. To znam. Pa še nekaj, ja, ne? Recimo, mi da se zdaj zmenjava, da boš ti tako jedla. Ti rečeš uh-huh. Super, nisem še imela boljšega jedilnika, jaz sem vesela. Čez dva tedna mi prečeš, veš kaj? Tega nisem, politis nisem mogla yeah. In je itak ni važno, kaj ti zračunam, na koncu ješ več ali manj po svoje in morava, ker morava to hitro sproti popravljati. Uh-huh. Zaradi tega je bolj fajn, da spravi ni zacementirano uh-huh. Osnovni plan, ampak da je zelo fleksibilen, ker si yeah. Ti tudi fleksibilna, yeah. Ne pač kdorkoli od mojih klientov. Pa pol lahko na te aplikacije, oziroma na Google itak sam poiščeš, koliko ima neko živilo beljakovin, yeah. Koliko ima maščob, koliko ima hidratov. Ja. Se vem, ko se reka pri avokado, se mi zdi, da to je glih taka specifična, ko ja, ful je zdrav, ful ima veliko beljakovin, na koncu ima pa ful veliko maščob. Tako, pa zdrav je tako. Nima zdaj samo omega-3 maščobe. Tako, ja, ne. To so take stvari, ki jih treba bolj fajn preveriti. Sam si tako, ko parkrat pogledaš, pojita te stvari že kar na pamet. Veš, točno tako, ja. Ok, pa še zadnje vprašanje. Starejši naj bi uživali več beljakovin. Tudi mm-hmm. Ženske, oziroma tudi moški po 30. letu naj bi bila pač
naj bi telo imelo več zahtev po beljakovinah. Uh-huh. A to drži in zakaj? Ja, drži zato, ker se naše telo stara. Ne moramo več tako dobro prebaviti in absorbirati se beljakovine oziroma aminokisline, pa tudi za zdravje naših kosti so beljakovine pomembne in jih moramo pojesti dovolj. Okay. In zdaj po 30. letu, pa tudi če začnemo malo manj migati ali pa recimo rodimo ali pa imamo neke službe, kjer veliko sedimo, a ne, pomeni, da nam mišična masa propada. In zdaj ženske vemo, tiste, ko smo kdaj pač kaj telovadile, da je kilo mišic pridobiti je res hud del. Težko. Ne, res je težko in mora se pravi najprej vzeti v zakup tvoje telo, da je starejše, da težje sintetizira mišice in pa tudi to, da ga bo pač težje prebavilo in zato potrebuješ malce več. Ne? Tudi recimo v menopauzi je to kar pomemben podatek, okay, da se poje tako več beljakovin. Pa se lahko tudi tem starejšim priporoča neke beljakovine v prahu, če ne zaužijo shrano dovolj? Absolutno. V velikih primerih je to celo boljše, ker je meso včasih težko prebavljivo in so recimo te neki, sploh recimo beljakovine v obliki peptidov ali pa recimo pač navadne sirotkene beljakovine, ne? So pač dobro hitro prebavljive in je to res dober vir beljakovin. So pa notri vse aminokisline, tako da dobiš popolnoma vse, kar potrebuje v smislu beljakovin tvoje telo. Ne? A še kakaj taka stvar, ko smo pozabili mogoče povedati, pa zdaj spolno zvezi z beljakovinami? Da je res fajn, da veš, če na ženske gledajo, a ne? Se pravi, da je fajn, da si preračunajo, večini ženske, dejte si preračunati, koliko beljakovin pojeste in dejte loviti, se pravi, saj tam nekje en gram na kilo telesne teže, da pojeste vsak dan. Okay. Vsak dan. Okay. Cool. Bomo si preračunali, pa bomo upoštevali tvoje nasvete. Super. Hvala ti za tale intervju, pa se vidimo naslednji mesec. Tako. Hvala, čau.